text, Robbie? Tebe. Ali pa kot veš e-mail, ne? Aha, in to pa kar... Kako pa scrollaš na uri, tako? Dol imam. Ne, nima touch, ima gum. Ja, se logično. Bi bilo pol še bolj požrešno za baterijo. Aha. Ali pa klic, ne? Pa vibrira tudi, ne? Aha. Lahko potegneš. Jane tebe kliče, pa še klic potekne. Tu sem sem. Kaj kličeš potem? Ja. Recimo, tu imaš recimo torbi, ne? Aha. Čekaj. Kva? Če imaš v torbi ne, telefon, pa te nekdo kliče, pa pogledaš, ah, pa ga jaz lahko skenčeš. Mm. On gleda Mozilla. Just now. Very good.